Utrudil sem se podobe svojega plemena in se izselil. Iz dolgih žebljev si varim ude novega telesa. Iz starih cun bo drobovje. Nagniti plašč mrhovine bo plašč moje samote. Oko si izderem iz globine močvirja. Iz prežrtih plošč gnusa si bom postavil kolibo. Moj svet bo svet ostrih robov. Krut in večen.